Lepo pozdravljeni v srednji Ptujski kroniki. V lanskem oktobru se je začel graditi novi skatepark na Ptuju. Dela so bila dokončana pred približno mesecem dni, v petek pa je bil slovesno predan v uporabo. Mestna občina Ptuj je v Ljudskem vrtu izvedla slavnostno odprtje skateparka Ptuj. Ta je bil izglasovan v sklopu projektov participativnega proračuna za leto 2023. Obstoječi park so razširili in uredili v sodoben skatepark, ki se razprostira na preko 600 kvadratnih metrov površine. Ta površina je namenjena za rolkanje, BMX kolesarjenje prostega sloga, rolanje in vožnjo s skiroji. Ja, jaz mislim, da je to še ena pridobitev več za Ptuj. Seveda govorimo o športni infrastrukturi. Nekako se od vsega začetka mojega nastopa županovanja trudimo vlagati v to športno infrastrukturo in jaz mislim, da nam do zdaj odlično uspeva. Tako da mladi na Ptuju imajo res številne priložnosti za razvoj, za to, da ne sedijo doma, ampak smo res omogočili vsakemu tisto, kar mu leži. Nekako smo tudi že skozi leta dobivali več pobud za rolkanje, za seveda tudi za BMX proge in to in zdaj nekako končno danes to se združujemo v enem objektu, ki pa je mene izjemno veseli, res tako, kot smo prej slišali na otvoritvi, eden izmed najboljših v Sloveniji. Uporabniki so dobili sodobne in varne površine za urbane športe. Mladim no skatepark pomeni prostor za druženje, za rekreacijo, nam, ki bomo se zdaj podali tudi v organizacijsko vlogo, omogoča, da bomo lahko organizirali tekmovanja, organizirali šole različnih športov, tako da lahko pol še več ponudimo razvoju teh športov in mladine na Ptuju. Skateparkom smo na Ptuju pridobili nov prostor za druženje različnih ciljnih skupin. Meni osebno najljubše je to, da skatepark predstavlja eno socialno stičišče kreativnih ljudi, kjer je zabrisana ta generacijska razlika, kjer kar vre od kreativnosti, idej in s tem posledično se lahko ustvarja ena zelo, zelo zanimiva scena. Skatepark je projektiral Christopher Kahn. Ta skatepark je namenjen street disciplini oziroma street olimpijski disciplini. Smo se združili z lokalnimi skateri, rolerji in društva za to, da smo uredili skatepark čim bolj podobnem temu, kar so si on želeli. Ne? Projekt ureditev skateparka Ptuj je uspešno zaključen in skupna vrednost investicije je znašala nekaj več kot 124 tisoč evrov. Mestna občina Ptuj je zagotovila za projekt 71 tisoč evrov, Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport je prispevalo nekaj več kot 43 tisoč evrov in Perutnina Ptuj je dodala donacijo v vrednosti 10 tisoč evrov.